Še eno vprašanje udeleženca, kaj lahko narediš, ko ti druga oseba nabija krivdo? Zdaj, če jaz razmišljam na način, da mi nekdo drug nabija krivdo, v bistvu drugo osebo obtožujem. In na ta način, ko ga obtožujem, v bistvu dajem svojo moč v roke drugi osebi. Noben mu ne nabija krivde. Kar se dogaja, pač neka oseba se do nas izraža, na nek način mogoče nekega obtoževanja in v nas potem sprožijo določeni občutki. In ker teh občutkov mi ne znamo shendlati, se potem premaknemo v glavo. In v glavi se srečamo potem dostikrat z miselnimi procesi in če se te miselni procesi odvijajo na način, da je z nami nekaj narobe in če pač te naše miselne procese, da je z nami nekaj narobe, podkrepi še druga oseba, ki nam pač dejansko to govori, da je z nami nekaj narobe. Bolj, ko bomo razmišljali, da je z nami nekaj narobe in bolj, ko bomo verjeli temu mišljenjskemu vzorcu, večja možnost je, da se nam bo vzbudil ta občutek krivde. Pri krivdi je v bistvu zelo zanimivo, vas povabim, da raziščete tudi pri sebi, da v bistvu izhaja iz načina, kako razmišljam, kakšen odnos imam jaz do sebe. In izhod iz krivde, se pravi, nobena druga oseba ne more biti odgovorna za naše občutke krivde. Gre za naš proces. In to lahko izstopimo iz tega procesa, oziroma ta občutek krivde, kako ga lahko razmagnetimo ali pa pretvorimo, je, da se zavemo, da je občutek krivde sproduciran iz našega načina razmišljanja. Se pravi, prvi korak je, da ozavestimo način, kako razmišljamo do sebe in ta način razmišljanja, ki podpira občutek krivde, je dostikrat zelo nasilen, zelo obtožujoč. In ko ozavestimo ta način razmišljanja, se lahko premaknemo v telo in pogledamo, kaj so naše potrebe. Mogoče nam prisotna potreba po sprejemanju. In se sidramo v ta občutek te potrebe po sprejemanju v tistem momentu, v tistem obdobju v življenju. In skušamo negovati to potrebo po sprejemanju, po varnosti, kjerkoli potreba je tle prisotna. In na ta način bomo videli, da se bo ta krivda razblinila in se bo pojavil nek drug občutek, mogoče se bo pojavila potem žalost. Mogoče se bo pojavil, ne vem, strah, žalost, stiska, nek drug občutek se bo pojavil. Ampak na ta način lahko potem se stopimo iz tega občutka krivde. Tako da pri občutkih krivde, sramu, tudi pri občutkih jeze vas povabim, da ste pozorni na mišljenjske vzorce. Kako razmišljate? Če občutite krivdo, sram, jezo, lahko sam probate vnesti zavedanje, kako jaz zdaj razmišljam, na kakšen način razmišljam. In če se zalotite, da razmišljate na ta moralističen način, da je z vami nekaj narobe, ali pa je z unim nekaj narobe, ali pa se ne spodobi, da je bil tak kot sem. Če se na tak način bičate, dajte ta proces ustaviti in iskati stik s telesom. In tle vas potem čaka to delo z občutki, z alkemijo občutkov in delo z potrebami.